Gledate Gorenjska poročila na GIT.tv. 20. marec je praznik občine Jesenice in da ta dan je v gledališču Toneta Čufarja potekala osrednja prireditev. Župan Peter Bohinec je podelil plakete zasluženim občanom. Lep pozdrav, še posebej lep pozdrav gospodu županu, magistru Petru Bohincu, podžupani gospe Tini Repovš v družbi gostov, poslanke državnega zbora gospe Katarine Štravs, državnega sekretarja Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj magistra Marka Koprivca, župana Šentjakoba v Rožu, gospoda Guntrama Perdaherja, ter še zlasti lep pozdrav letošnjim nagrajencem, častnemu občanu Jaku Jaraši, magistrici Lidiji Dorni, Milici Berlo, Leopoldu Bizalju in Zali Klari. Jeseniški trg Toneta Čufarja je prostor, kjer se Jeseničani brez dvoma radi in pogosto srečujejo. Vodomet je bil zgrajen leta 2003, torej prav letos mineva 20 let. Nastal je v sklopu celostne ureditve trga. Vodomet je bil zgrajen z donacijami jeseniških podjetij in trg je zaslovel kot posebnost daleč naokrog. Da gre za poseben trg s posebno vsebino, kadar fontana deluje, daje slutiti tudi njegova omemba med arhitekturnimi projekti programa Odprte hiše Slovenije, kjer so Čufarjev trg označili za verjetno najpomembnejšo jeseniško urbano površino. Poudarili so, da gre za večnamensko površino, ki služi kot mestni trg ter koncertno in družabno prizorišče hkrati. Osrednji del trga predstavlja vodni element, ki z računalniško krmiljenimi črpalkami in ventili ustvarja različne slike vodnih curkov. Uporaba cenejših materialov je bila nadgrajena z grafično podobo površine, črtno kodo, ki predstavlja znak železa in ki jo je mogoče z barvanjem vsakih nekaj let osvežiti. Trg sta skupaj z ekipo ustvarjalcev zasnovala Matej Kučina iz Biroja krajinske arhitekture Pluto in Marko Studen iz Cape Pleba. Projekt so zasnovali leta 2001 in ga uresničili dve leti poznaje. Ekipi pa je leta 2005 prinesel častno priznanje Piranezi in nominacijo za Plečnikovo nagrado. Pred tremi leti je priljubljeni vodomet ugasnil. Usahnili so njegovi priljubljeni vodni curki. Po treh letih mirovanja se nam obeta prijetno praznično presenečenje. Ponovni zagon vodometa v čast občinskega praznika in nagrajencev. Župana magistra Petra Bohinca in novega častnega občana Jaka Jerašo prosim, da po treh letih suše ponovno zaženeta vodomet. Thank you.
Dobili ste županovo plaketo v občinskem prazniku občine Jesenice. Kaj to za vas pomeni? Ja, tako nekako, ker da se je moj del v šoli, pa še naprej na srednji šoli Jesenice izplačal. No. Da se nisem res samo za to naučila. Da. Zdaj nekaj imam tudi od tega. No. Zaključila ste zdravstveno šolo na Jesenicah in sedaj na fakulteti Angele Buškin za fizioterapevtko. V Ljubljani sem na zdravstveni fakulteti, smer fizioterapija. Ja, zdaj smo trenutno zaključili prvi semester. Zaenkrat gre vse lepo po planih in upam, da bo šlo tako naprej. Vam je všeč ta poklic fizioterapije? Ja, s tem sem se tudi veliko že srečala zaradi odbojke, pač zaradi raznih poškodb in vsega tega. In sem že tako dosti zgodaj ugotovila, da to hočem pa naprej delati v življenju. Kaj pa cilji, zdaj le recimo nadaljni, zdaj le študij naprej, kaj še so sploh življenjski cilji? Ja, trenutno najprej tak narediti faks, pol naprej bomo pa videli, kam me podpele. Nimam še nič točno določen, ampak bomo videli. In kje boste preživeli to poletje? Oh, to pa tudi še res ne vem, v družbi, s prijatelji, z družino, verjetno kje na morju, na obali. Veš taka tudi praksa v splošni bolnišnici na Jesenicah ali v Ljubljani na univerzitetnem kliničnem centru? Pa vsod v bistvu. Bomo krožali, tako da bom in na Jesenicah in v Ljubljani. Iskrene čestitke ob županovi plaketi. Super, hvala. Podana vam je bilo vaša obrazložitev. Vi ste vodili podjetje in kasneje predali podjetje svojemu sinu. Tako je, ja. Zdaj, tako kot vsak oziroma večina gre pač po nekem zasluženem 40-letnem delu v penzion, ne, kot se reče. Tako sem šel tudi jaz in posledično sem pol to firmo predal mojemu sinu. In kaj delate sedaj? Ja, zdaj pa, če sem čist pošten, delam več kot prej. Ne. Imam še neke druge zadolžitve, sicer take, ene so zelo prijetne, ene so pač bolj obremenjujoče, ampak sem aktiven na vseh področjih, od hokeja, v hribe hodam, sinu pomagam. Skratka, dan je prekratek. Uspeli ste se že mnogokrat na Španov vrh, kakšna je vaša številka? Ja, zdaj oziroma preteklo leto sem bil zmagovalec, ne, sem bil 371-krat v letu 2022, drugače skupna številka je pa 1046, oziroma zdaj že malo večja, ne, v letošnjem letu. Bom pa še hodil, tako da verjetno bom to številko še kar krepko popravil. Ste tudi veteran? Ja, sem veteran območnega združenja Zgornja Gorenjska. Oni so bili tudi predlagatelji tega mojega priznanja, tako da sem tam tudi zelo aktiven. Obenem sem tudi predsednik občinskega odbora tega združenja. Skratka, imamo dosti dela, oziroma ta naš program tega združenja je zelo obširen. Ne, če vam zdaj samo povem, da ima 40 točk, 40 dejanj v tem letu, tako da imamo veliko dela. Iskrene čestitke. Hvala lepa. V občinskem prazniku dobivate plaketo občine Jesenice. Kaj za vas to pomeni? Zame to pomeni eno veliko zahvalo. Mislim, ves moj trud, vse, kar sem vložila, je s tem poplačan in sem res izredno, izredno vesela, da kdo opazi, da delaš, res delaš, a ne, in da si potem še nagrajen. Jaz verjamem, da je še veliko ljudi, ki se res predajajo, pa niso opaženi in tega mi zelo žal. Mislim, bi bilo dobro, da bi jih čim več videli, pa čim več ljudi dobili kakšno priznanje. Ker to je vse, to današnji dan je zame en tak veličasten dan. Za mene je bilo to tako nekaj krasnega, da sploh ne morem z besedami opisati. V srce noter se mi je zapisal. Mislim, in potlej tudi vsi, ki so me prišli spremljati. Mislim, moji, rečemo, sotrpini na društvu diabetikov, mislim, družina, vsi, mislim, znanci, enkratno, res, to je nekaj posebno. Zakaj vse ste zaslužni? Ja, ajte, 25 let že delam na društvu diabetikov. A ne, in sem res začela od tam, rečemo, z nule in odgovarjam za finance, za veliko stvari. No.
tako. Je pa res, a ne, da če nimaš ob sebi ljudi, da sodelujejo, je tudi težko kaj narediti. Tako da sem jaz tudi hvaležna vsem mojim sotrpinam, a ne, da pač funkcioniramo, da en z drugim si pomagamo. To je najbolj pomemben. Ponovno plaketa občine Jesenice tokrat, že kar precej priznan imate na zalogi ob upokojitvi. Ja, pravzaprav sem res vesela, da so nekateri ljudje vendarle ocenili, da si nagrade zaslužim, tako da sem poleg plaketo občine Jesenice tudi prijela plaketo občine Gorje in pa zlato plaketo športne zveze Jesenice. Pa še seveda od stanovske zveze Primusa, ker je najvišje priznanje za ravnatelje. Bila ste dolgoletna ravnateljica Jeseniške gimnazije, zakaj vse ste še zaslužni? Jaz to ne bi ocenjevala. Jaz sem pač delala zmeraj za to, da bi bilo dobro za gimnazijo, da bi se vsi dobro počutili na šol. To je res odkrito od mene, tako dijaki, zaposleni, starši, zaradi tega, ker samo tako lahko šola dobro funkcionira. In zakaj sem zaslužna, to ne ocenijo drugi. To jaz ne bom. Iskrene čestitke tudi ob tej plaketi. Hvala lepa. Postali ste častni občan občine Jesenice. Kaj pravzaprav to za vas pomeni? Ne vem, mislim, jaz sem bil zmeraj ponosen Jeseničan, da sem bil časten član ali pa ne. Zmeraj so v Ljubljani so nas malo po stran gledali, pa smo se zmeraj malo naprej potegnili. Odpeli ste preko 1000 predstav v Ljubljanski operi. Obenet povedal. Nastopili ste doma v tujini, ki vse posod. In recimo, vam moram povedati, to glumaško življenje je mejhan čudno. Ne? Recimo, meni je brat umrl, moj sopranist, sva pa skapela, je pa umrla tist moment sestra. In mi dva sva na odru pela, bratec moj, sestrica in bratec moj, da bi dolgo živeli lepi, srečni dni. A veste, kako smo se mi počutili recimo na odru, ko smo imeli to nadlogo nad sabo, dočim publika ni vedela za nič, a ne. Publika aplavz veleva to, aplavz ti da za to, da af ne guncaš v bistvu. Koga se pa po samozniku dogaja, ga pa obed ne vpraša. Katero opero ste najraje odpeli? Ja, Svetega Brivca, mislim, se največkrat pel pa Netopirja. Kaj pa Traviato? Traviato sem tudi doskrat pel, ja. Doskrat. Vi pa ste pobudnik tudi novoletnih koncertov na Jesenicah pri Pihalnem orkestru Jesenice Kranjska Gora. Da sem pripeljal policijsko musko na Jesenice. Jaz sem pri policiji pel, včasih Milivoj Šurbek, mojster Milivoj Šurbek je bil dirigent in so mogli po službi in dolžnosti priti na Jesenice koncerte špilati. Sem jih malo pritisnil. Tako da smo imeli takrat, da je policijska plehmuska imela bila na enko koncertu na Jesenicah. Pili ste v Ljubljani, v Ljubljanski operi, po srcu pa ste Jeseničan. Ja, ja. To se pa nisem nikoli dal zbrisati. In ostajate vse do leta 2006 ste nastopali, ja, ko ste se upokojili. Ja, ja. Pa se pravim, da nisem imel nobenih težav, da sem vse predstavil odspel zmeraj. Kljub takim težavom, da mi je brat umrl, pa take stvari naslednji dan predstava. Kaj pa so tiste 500 ljudi, kaj pa tiste ljudje videli, da je meni brat umrl. A ne? To je poklicna deformacija. Morš pa konc, a ne? Mislim, to tako je. Mislim, Ta življenje glomaški je včasih malo krut, a ne? Iskrene čestitke ob nazivu častnega občana in vam, naj vam dolgo služi. Ja, prav dolgo ne bo se, znači toliko sta, da sem mogel počas podrzati. Iskrene čestitke najprej seveda ob občinskem prazniku, 20. marec, začetek pomladi in obenem tudi praznik občine Jesenice. Zakaj ravno 20. marec? Pred 94 leti so takrat trg Jesenice dobili vse mestne pravice. Tako da od takrat obeležujemo ta dan kot dan občine, tako da bi na tem mestu izkoristil priliko in čestital
praznik občine Jesenice vsem našim občanom in občankam. In kakšna je vaša vizija občine Jesenice? V lanskem letu ste prevzeli mesto župana ob volitvah. Že takoj ob nastopu sem podajal smernice, da Jesenice morajo biti odprto mesto za vse naše občane in občanke, prijazno, in da se morajo odpirati navzven. To gesto sem tudi izpolnil, takoj z odstranitvijo ledene ploskve na Čufarjevem trgu. Čufarjev trg smo ponovno osvežili in danes ob današnjem prazniku tudi častno v čast častnega občana, gospoda Jake Jeraše, in pa občine Jesenice zagnali prenovljeno fontano sredi Čufarjevega trga. In če potegneva samo nekaj projektov, omenili ste tudi, da boste obnovili železniško postajo na Jesenicah, da ste boste zauzemali, ker jo je že dodobra načel zob časa? Seveda, železniška infrastruktura in pa sama železniška postaja sta v zelo klavrnem stanju, zato bo v mesecu maju, predvidoma maja oziroma začetku junija, objavljen razpis za obnovo in pa poleg obnove same stavbe železniške postaje, ki dobi tudi novo vsebino z Ticom, z muzejem, z razstavnim prostorom, z prostorom, urbanim prostorom za druženje, se obnovi tudi celotna platforma, nekaj tirov, tovornih tirov se ukinja in v veliki meri na občinski upravi delujemo v smeri, da bi zagotovili kar se da oziroma čim več parkirnih mest in uredili tudi tako imenovani umirajoči promet na Jesenicah, s katerim imamo velike težave. Za Partizanom pa se bo začela tudi gradnja novih stanovanjskih blokov. Tako je bil objavljen razpis, pripravlja se projektna dokumentacija za komunalno ureditev tega prostora, v katerega bo umeščena nova stanovanjska stavba z 43 stanovanji, garažno hišo in pa tisto, kar se nad vse veselim, je pa tudi z zelenimi površinami, ki dajejo dodatno kvaliteto našemu mestu. No, v zadnjem času je veliko slišati tudi po medijih za regijsko bolnišnico, kje naj bi bila lokacija, vi ostajate na tem, da naj bi ostala na Jesenicah. Tako je, naše mnenje je, da bolnišnica izpolnjuje vse pogoje, ima dovolj prostora za širjenje, v njo je bilo vložene že nešteto milijonov, ima sodoben urgentni center, je stavba energetsko sanirana in z dodatno stavbo oziroma širitvijo, ki je mogoča na trenutni lokaciji, bi seveda to bolnišnico lahko nadgradili v regijsko bolnišnico. Bolnišnica je preveč pomembna za regijo, za gorenjsko regijo in za dostopnost, to se pravi zdravstvenih storitev, našim prebivalcem oziroma tako Jeseničam kot okoliških občinah. No, na dan praznovanja pa je bil ponovno častni naziv določen novi osebi, Jaku Jeraši, baritonistu Ljubljanske opere in pa seveda Jeseničanu, kot je sam poudaril. Tako je Jaka Jeraša, srcem vedno Jeseničan, skromen, mislim, da preskromen za vse dosežke, ki jih je dosegel v življenju, veliko ime, operno ime Slovenije, ki je pač deloval tudi v evropskem okvirju, tako da smo danes s ponosom mu podelili častni naziv častnega meščana oziroma občana in z slovesnostjo izkazali vse tisto, za kar se mu moramo kot Jesenice zahvaliti. Kajti bil je tudi uspešen pedagog in njegovi učenci uspešno delujejo v tujih opernih hišah, na kar smo nadvse ponosni. Iskrene čestitke in še prijetno praznovanje nocoj. Hvala lepa.